Sodobno skladišče nadomestnih delov so uredili v najetih prostorih družbe ZNAS, ki so bili letos zgrajeni na industrijskem območju na Brezovici. To skladišče je ena izmed 32 podobnih najsodobnejših opremljenih Renault skladišč in bo skrbovala servisno prodajno mrežo v celotni Adriatic regiji, ki obsega tržišča Slovenije in vse države bivše Jugoslavije ter Albanija. S tem skladiščem bodo kupcem zagotavljali nadomestne dele za vse tri blagovne znamke, ki jih dobivajo iz italijanskega centralnega skladišča, del pa tudi iz Madžarske in Romunije. Rezervne dele bodo dobavljali približno 140 trgovcem in agentom v državah regije Adriatic. Pred selitvijo na to lokacijo smo bili v skladišču v tovarni Revoz, ki pa sedaj potrebuje te prostore in potem smo se dogovorili za selitev na novo lokacijo. Največja prednost tega skladišča je fleksibilnost in izjemne hitre dobave nadomestnih delov za vso servisno prodajno mrežo. V skladišču, ki ga je financiral pariški Renault, a vrednost javnosti ostaja nepoznana, je zaposlenih 24 ljudi. Naš cilj je, da oskrbujemo servisno mrežo z 90% takojšnjimi dobavami glede na njihova naročila. V povprečju je sicer v skladišču na zalogi najmanj 15 tisoč različnih nadomestnih delov, dodaja Slak, ki je pridobitev predal namenu z generalnim direktorjem družbe Renault Nissan Adriatic Erikom Bernardom.